Le teden dni po volitvah se bo v mladinskem gledališču na stroške vseh Ljubljančanov odvila še ena orgija pod rdečo zvezdo. Tokrat bosta v glavnih vlogah zloglasna sovražnica katoličanov Svetlana Makarovič in propadli novinar Erik Valenčič. Prireditev, na katero bo vstop prost, se pomenljivo imenuje kar Dežela pridnih naj sije rdeča zvezda. Vabilo se glasi takole: ni več časa za sprenevedanje. Vzpon slovenske skrajne desnice in njeno odkrito koketiranje s klerofašizmom zahtevata pogum in odločen odpor strani svobodomiselnih ljudi ter civilne družbe v celoti. Mi nasledniki bork in borcev proti fašizmu in nacizmu moramo nadaljevati njihov boj, kadarkoli družbene okoliščine to dovoljujejo. Svetlana Makarovič in Erik Valenčič se bosta pogovarjala o tem, kako mora ta boj potekati. V vabilu je poleg Slovenskega mladinskega gledališča kot soorganizatorica napisana tudi mestna občina Ljubljana. Vstop na dogodek pod prisilnim sponzorstvom davkoplačevalcev je prost. Zgodil pa se bo v ponedeljek 26. novembra ob 20:30. Kot vse kaže, domnevno koruptivni ljubljanski župan Zoran Janković tako plačuje Makarovičevi za njeno podporo pred nedeljskimi lokalnimi volitvami. Dejstvo je, da Makarovičeva pod Jankovičevim pokroviteljstvom že vsakoletno organizira koncerte z žaljivim naslovom Nosil bom rdečo zvezdo. Ti koncerti pa niso namenjeni drugemu kot provokacijam in žalitvam naroda. Vsemu posmeh pa smo tudi to prisiljeni financirati davkoplačevalci. Tudi svojo govorico Makarovičeva presega vse meje. V svojem govoru konec leta 2015 v Cankarjevem domu je hudo napadla zagovornike tradicionalne družine. Dejala je: bolj kot jih gledam, bolj mi je žal, da niso bili splavljeni, ko je bil še čas. Erik Valenčič je že znan po tem, kako mu je propadla novinarska kariera, potem ko so ga 1. septembra 2015 odslovili z TV Slovenija, ker je na stroške plačnikov RTV prispevka poskušal prati možgane gledalcem z izrojeno levičarsko multikulti ideologijo. Kot vojne dobičkarje opisuje zahodne sile in Izrael, udeležil se je celo shoda Hamasa, ki po njegovem mnenju ni teroristična organizacija. Kot vse kaže, s terminom skrajna desnica Makarovičeva in Valenčič opisujeta vse stranke s stališči primerljivimi podobnih evropskih ali ameriških strank, ki pač niso skrajna levica in ne podpirajo poslovanja po domače. Kakšen je okviren strošek celotne prireditve in kakšen honorar za nastop prejmeta sodelujoča gospa Makarovičeva in gospod Valenčič? Celoten znesek prireditve znaša 270 evrov bruto, kar vključuje tudi simbolična honorarja obeh sodelujočih, pri čemer pa seveda ne upoštevamo osnovnih obratovalnih sredstev celotnega gledališča.